Jaz bom plesala v zaudarju, ti jim pa zapoj. A prav? Ok. Misliš, da je tvoj profesor Aleksander zadovoljen? Smeji se že tako. Ja, jaz sem že na vajah, takrat, ko sva probala, mi bi všeč ta mehkota v tvojem glasi, ko jo znaš najdeti. Tvoja angleščina, jaz te zdaj čisto razumem, si očitno delala na tem. Tako da, hvala lepa. Super si bila. Prosim. Super.